Slovenije in Italije. Lepo pozdravljam direktorje družb, ki so nastali ob strani. Zdaj pa držimo za naše tekmovalce. Držimo povezi, da se bo tekmovanje lepo končalo. In imejte se zdravo, zdravo, lepo. Vse so soki odporjeni. Baloni so potekljeni z nami. To je bilo tudi uvodno dejanje. Igralci, ste pripravljeni? Še enkrat da slišimo vse. Vse hkrati. En pozdrav, igralci. Vse pripravljeni. Najprej bomo seveda predstavili nastopajoče. In sicer v vrstnem redu, tako bomo bodo skakali po sinočnem žrebu. Prvi se bo poročal s te višine. Avstralec, Sil Blek.
Tudi Petar mora biti tam, veš, kako je prijel. Začenjamo 18.
bo se obrnil. Gracias.
Thank you.
Thank you.
Alta, mora, se você é alta, escopeta.
A kudos? Zdaj je ta boljši.
Čakaj, da ga bo odpadil. Tika, zdaj na čem, ne? Zdaj na čem. Kjer je ta? Duhe, osvajaj na vrhu! Duhe, osvajaj na vrhu! Duhe, osvajaj na vrhu!
Dobra, to je dobro. Vaš komplet aplavz za to veliko tekmo, ki je tu uspela. Preden bomo še enkrat predstavili in nagradili.
da hvala Bogu ni bilo nobenega iz Etiopije, ker potem kak svahili ali kak afriški jezik bi mi šel malo bolj slabo. Mislim pa, da tudi včeraj bilo zelo lepo tu. Zdaj, komu naj bi se najprej zahvalil? Vsekakor v prvi vrsti tem pogumnim fantom, ki so iz 23 metrov izvedli te čudovite, nepozabne skoke. Naslednje priznanje bo iz rok signoreta Zanetija, ne, prejel Boris Šufer, ki je skrbel za tehnično plat organizacije, če sem jaz prav seznanjen. Miran je pohvalil seveda vse, vsem pač... Dobro, potem premeta... Še enega predsednika uprave vabim na oder. To je predsednik uprave Salonita Jože Funda, drugi najmočnejši pokrovitelj kanalskega dogajanja. Tudi pokrovitelj kanalskih odbojker in sploh skokov tukaj, Jože Funda. Tako, posebna priznanja Fea. Danes premierno z 23 metrov iz Velenja. Potem je tu Mariborčan Aleš Krničnik. Tudi on danes prvič z 23 metrov dejal je, da je noro. Kje je? Kje se drži danes? Običajno v ospredju, danes pa je dal prav elegantno na odr. To ti Štajerc, ne? Dobro, hvala lepa. Jaz bi prosil Tino Delize. Vsi na odr, odr je dovolj velik za vse. In tista, ki je imela glavno besedo, to je ta mož, ki vodi 18. sezono svetovni pokal. Takole nekaj v slogu kanalske občine za spomin na prvo tekmo tu v kanalu. Vse. Pompier po domače, gasilec. Vaša čestitka pa ob koncu. Deset tekmovalni, tu je njegova izbranka, ja, zdaj ste lahko malo skupaj prej pri ocenah, je vnašala vse pravilno, verjamite, če ne bi bil malo više. Na šestem mestu Andrej Rublev, Rusija. Bravo. Zadovoljen je šestim mestom s prvim nastopom v kanalu. Sploh ni še opazil kitove
svetovnega dekleta, končno, no takole. Avstralci so nekaj tekmo v svetovnem pokalu, štirikratni zmagovalec svetovnega pokala in sploh in noh, in nekatere so prej vprašali, koliko let ima in če res živi na Havajih in če je samski in takole dobro zgleda, so dejale Orlando Duque Columbia! V drugi seriji, z drugim skokom je prepričal sodnike in znova zmagal in prevzel vodstvo v skupni seštevku svetovnega pokala. To so torej peterica najboljših županom in z gospodom Zanetje še za eno skupinsko sliko. Pet najboljših na tekmi v kanalu, plus župan, plus Zanetje, šef svetovnega pokala, seveda pa tudi vsi drugi, ampak prav je, da so sedaj ti v ospredju za vse fotoreporterje, kamermane, sploh za vse medije. Hvala tudi vsem medijem, ki ste že sodelovali pri napovedi in ki boste poročali tudi o teh kanalih v skokih. In še eno posebno priznanje, zadnje. Dejal sem že prej, da skoki v kanalu sodijo v posebno skupno akcijo Soča Raja. Kajti v tem mesecu se dogaja ob reki Soči, se je in se bo. So prireditve tudi na mostu na Soči in tako naprej. In vsem zmagovalcem, generalni pokrovitelj, torej Hit DD, poklanja posebno priznanje. Po slovensko je to kralj reke, oziroma bolj mednarodno King of the River. In zmagovalec tekme v kanalu bo prejel posebno priznanje iz rok predsednika uprave generalnega pokrovitelja, to je gospod Branko Tomažič, torej King of the River Soča 2005, seveda Orlando Duque. Na Havaje gre krogla, takole tudi predsednik uprave Hita v prvo vrsto, Orlando Duque, King of the River, Soča 2005. Zdaj bi poprosil še vse tekmovalce, sodnike za eno skupinsko sliko. Gremo vsi se stisniti, združiti, ker s tem je ta uradni del končan, sledi zabavni program tu in potem ob telovadnici. Hvala še enkrat vsem skupaj. Še vedno 17 metrov visoko. Hvala lepa in še enkrat. A gremo še en val publika za tekmovalce. Dejmo en val. Gremo en val. To, bravo publika. To ste ta pravi. To si zaslužijo ti fantje, ki se poganjajo z teh višin. Hvala vam lepa, imejte se lepo in zabavajte se naprej tudi o programu, ki je tu v kanalu in ki bo še nocoj pozno v noč. Hvala lepa, uživajte in nasvidenje 14. avgusta in potem prihodnje leto na tekmi za svetovni pokal. Hvala.